lahko rečem samo to, da ti si zmešan. Yo, Hoop Nation, drugi vlog v studiu je pred nami. In preden začnemo, bi rad povedal, da je danes poseben vlog, zato ker gostimo enega izmed največjih mojstrov akrobatike v Sloveniji. Rečemo lahko, da je to daleč največji profesionalec. Naročil ga je namreč sam Facebook za snemanje ene prav posebne serije. Človek, ki obožuje meso in pa njegova najljubša barva, štajerci, pazite to, vijolična. Oh yeah, z nami je Tomaž! En lep pozdrav, Tomaž. Tomaž, zakaj vijolična barva? Daj mi to najprej poveda. To z Mariborom povezano. Ne, v bistvu... Ne vem, una Deep Purple, tista, ki je že skoraj ultravijolična, ki je že skoraj ne vidiš. Daj mi povej, ti si tu napisal, da je bil tvoj prvi hišni ljubljenček mravlja. Pač, kar je prvo pošlo v bajto, ne. A ja, okej. Okay. Ne, ni bilo, nisi še imel. Mravljo farmo ali pa kaj, ne. Dobenga kuška ali pa kar koli. Ne, sem si želel v bistvu kakšno želvo, kakšno kačo, kaj tazga, ker ni treba ful futrat pa to. The best, ne. Daj mi povej, zdaj imaš otroka. Ja. Koliko je star? Skor dve leti. Skor dve leti. Pa še skače kaj? Valjda, itak. No, on je rao še prav delo. Ja, se to sem gli mislil vprašati, a sem okej pozna, da je ata akrobat, to tako navrej. Sva oba, in ata in mama sta gimnastičarja. A res, mama tudi? Ja, itak, valjda. Ja, the best, tega pa smo nisem vedel, evo, yeah. Akrobatska družina. Daj mi povej, ti si ful že nastopil po svetu in za Dunkin' Devilsi in tako in drugače, pa me danes malo bolj zanima tole z Fly Guysi. Zato, ker je bila serija, kak bi rekel, velika uspešnica za vse tiste, ki ne veste, kaj Fly Guysi so. Facebook je lani uvedel novo serijo, ki se reče Facebook Watch, oziroma platformo za gledanje serij, tako nekaj podobnega kot YouTube. In Facebook je dejansko poklical Dunkin' Devilsa, če se ne motim, da bi radi sodelovali z njimi in so naredili izbor najboljših akrobatov in ustvarili skupino Fly Guys, katerih član je bil tudi Tomaž. In zdaj za začetek predlagam, preden te vprašam ene par stvari, bi jaz pokazal ene par prizorov iz tiste serije. Tako da, evo, pogledajte si, tole so Fly Guysi. Tomaž, jaz, ko sem gledal to, lahko rečem samo to, da ti si zmešan. A tebe lahko sploh kar koli ustavi, ali? To je posledica tega, da delamo stvari, ki za večino ljudi niso normalne. Ne? Daj mi povej, Jure je prejšnji teden z Rebeko lepo govoril o strahu, ko sta izvajala trik, zato ker je Rebeka imela, recimo, vse si tudi ti pomagal, ki je mogla narediti sideflip na airtracku, kar je nekaj, kar še v življenju ni pomislila, da bi lahko naredila. Pa me povej, kako se ti soočaš z strahom, oziroma, a to z leti mine enako kot trema, ali? V bistvu, jaz imam zelo podobno mnenje glede strahu, pač vse ljudi je nekaj novega zmeri strah, pač vse. Zdaj pa sam stvar, koliko je res onih stvari, ki so ti res čist nove. Če ti nisi nikoli salte naredil, ko vidiš enega, ki dela dvojne ali pa trojne salte, je tako, ta se bo obol. Ne, sam on je toliko veliko že tizga naredil, da je to za njega nekaj normalnega. Ne? Ja, tako da dejansko strah pride takrat, ko ne veš, kaj delaš, če je kaj adrenalina zraven prisotnega, to je tudi ena stvar, ki mogoče bi bilo fajn izpostaviti. Ali pa da dejansko je kakšen tak dejavnik, ki ne moreš ti na njega vplivati, se pravi, ne vem, nekaj bo te zbil ali pa kaj. Ne? Prav to, glede adrenalina, je pa tudi to problem, če imaš ti preveč adrenalina, ko neko stvar izvajaš, lahko v slarijo delaš, narediš za tega, ker je preveč pol tizga, recimo, ne, moraš skočiti točno 2 metra. Zdaj, če ti, te bo strah, boš malo bremzil, boš skočil malo manj, boš padel v prepad, ne. Če boš skočil malo preveč, ko bo adrenalin zraven in bo ful vse, boš pa preveč skočil, spet v prepad padel, ne. Ti moraš točno tja skočiti, ne. Se pravi, zato
večina unih, ki so kao adrenalin junkie za določene ljudi, nimajo adrenalina zraven takrat, ko delajo res težke zadeve, ker so natrenirane zadeve, premišljene zadeve in tudi vemo, da si ne smemo prvoščati adrenalina pa takih zadeve. Zaenkrat smo še pri Fly Guysih, pa mi povej, kjer je bi pa tvoj najljubši set? O najboljši, kljub temu, da je na začetku bilo malo tistega, ki ni od tebe odvisen, je bilo najbolj nelagodno najprej, ko smo šli na gondolo, velika planina, se pravi dve gondoli, ena zraven druge, vmes 380 metrov in pa sta šle gondole narazen takole in smo iz te gondole skočili dol, 100 metrov prostega pada, pa si se pa zagunca v spodi. Klem je bilo najbolj nelagodno na začetku, ampak najboljši feeling pa pol na konc, ko smo dejansko to izvajali. Izvajali. To je pa unost. Koliko je bilo to? 4 sekunde prostega pada. Mislim, 100 metrov prostega pada, si predstavljate vi to. To je tisti, ki ste skočili iz 3-metrskega stolpa, ki ga imamo v parku in vas je bilo strah. Zdaj pa to pomnožite za 30, 35. Jesus Christ. Naslednja tema, ki bi se rad dotaknil, so ti posebni triki. Zdaj, jaz sem te že videl delati trojno salto, ni da ni. Poimensko sicer teh trikov ne poznam. Si mi pa napisal, da bi se rad lotil enih takih izzivov. Zdaj, če gledamo tisti, ki nas spremljate in že obvladate določene trike, ko enega osvojiš, vedno hrepeniš po nečem boljšem. Zdaj, Tomaš, ti si že na takem nivoju, da verjetno že gledaš visok svetovni standard, ne? Četvrtna salta, to znaš narediti? Šla? Znam, mislim, znam se toliko hitro zavrteti, da bi ratala vprašanje. Nisi še pa probal? Sem jo že v jamu skakal s pencami, naprej četvorno, drugače pa zdaj imam pa v planu počas začeti resno trenirati iz hrbta na hrbet četvorno salto. Trojno že delam. Ball out 1, 2, 3, 4, ne? 1, 2, 3, 4 bi bil. To je bilo kar cool, ne? Je kar težko, ampak bi bilo fajn, ne? Kva pa je kvot? Ja, kvot je četvorna. Četvorna, ja. Ah, okej. Okay. 1, 2, 3, 4 je pa, da greš najprej eno salto, pol dve salte, pol tri salte, pol pa štiri salte. Ja. Ojoj. Ne vem, če je že veliko ljudi na svetu, kaj to delal. Daj mi povej, ko si ravno omenil svet, ne? Tomaš je podaril Guinnessov rekord v skoku oziroma v zabijanju v daljino iz trampolina. Ja. 10 metrov 16 centimetrov. To je kar bilo, ha? Ja, tudi vzdušje je bilo. Ja. Predvsem to, kar je bilo, uno, gremo probati, pa gremo še enkrat, pa še enkrat, še enkrat, pa ni ratal, pa ni ratal. Pa bo, ok, zdaj pa gremo se še malo bolj potrujati, pa mi je spod se en zadere, ej, to je zadnj skok. In pa si mogel, ne? Pa se je bilo treba res potrujati, ne? In pa si mogel, dejmo na hitro, vam pokažem zdaj en posnetek, kako je Tomaš postavil rekord. Ej, Tomaš, ta rekord je bil pač top, ogromno ljudi se ga je tudi uživo ogledalo. Zdaj mi pa povej, a obstaja še kak rekord, ki bi bil potencialen, da ga podreš? Ja, v bistvu itak smo že takoj probavali tudi salta kuc, pa trenutni rekord mislim, da je nekaj čez 7 metrov, pa smo mi že na treningu čez 9 skakali. Aha, to je se pravi je podobno kot zabijanje v dolžino, ampak sam stvar, salta vmes narediš. Zdaj še salto narediš. Ne vem. Vse je rekordov skor neumejeno, pa zmisla si lahko skor, kjer ga češ. Bomo pa itak z Danke Deve si to zihar še kakšen ga naredi. Zdaj pa predlagam, da se selimo k Tomažu domov oziroma na en poseben kraj. Tomaš me je namreč povabil za to, da sva nekaj ušpičila. Pa gremo pogledati, kaj sva odnaredila tokrat. Yo, Whoop Nation, nahajam se v Ljubljani. Ne vem, če vam lahko povem, kje točno. Grem pa k Tomažu domov, zato ker Tomaš je zelo iznajdljiv človek in v svoji delavnici ustvari marsikaj. Kaj točno, pa bomo izvedeli zdajle. Ajde. Hello. Jo, jo. Dobar dan, dobro jutro. Evo, Tomaš me zdaj lepele v svojo delavnico. Zdaj gremo delati, veš, pa je pa treba se nekako pripeljati do Vupa, ki se ti ne da hodim zjutri. Evo, doma. To je moja delavnica. Nice. Manscape bi lahko rekli.
Ok, se pravi, Tomaš je, kako bi rekel, napol izumitelj. On je, to je bilo idealno, ne? On je zašvasil prvi trampolinski zid, ko smo ga imeli postavljen ga tudi na kongresu. Zašvasil je rusko gugalnico, na kateri so Duncan Davis skakali v Velenjsko jezero, pa še marsikam. Drugač pa v prostem času si je naredil prevozno sredstvo, ker živi blizu Vupa. In zakaj bi imel navadno električno rolko, če si jo lahko malo updateš, boš pokazal, kaj si naredil. Evo, te rolke, boš malo razložil, kaj je to čudo. Ja, ok, se pravi imamo, to je od longboarda enega čistko bila. Prej so bili navadni koleščki kle, pa sem pa vzadi dal enega od načeloma nekega skiroja, ki je motor tudi. Spet imam pa dva koleščka malo večja, zato je, da ne razmetava čez kakšne peske pa take stvari. Klenut pa če je cela elektronka, kontrolat pa to, tole baterija. Z naslednjo verzijo je upgrade platniki. Da je zelo lahko držil, tudi furaš pa ni zelo vrh glave. In to si si sam naredil, kako? Je to je naprintan, 3D printer. 3D je sprintan vlatnik, gre to. Ja, tako nekako tole pride. In pa se bo kljede prišral, pa sem kljede se malo lukno, falu pa je. Nice. Pa ni čist. Pa že obstaja kje rolke, kaj imajo tri kolesa? A veš, kjer obstajajo? V bistvu so bolj skiroji, niso bih rolke, une, kaj imajo torbo v spredi. A, ok. Samo električni ne, ne? Električne pa še nisem videl, lahko obstaja, sem veš, ko bi mogel se pregledati. Ok, uradno bova za video rekla, da je to patent pending. Ja, ne. Koliko na uro gre to? Uradno 25. Ne, ne vem, nisem nikoli niti sprobil, ampak gre hiter. Dejansko je kar že malo scary, kaj gre veš do konca, ne hiter. To je pa okvir za kolo, nekoč. Pa še bicikli seš naredil električno. Hvala. Valjda. Dej, ajde, evo, zdaj bo Tomaš na hitro zastavilo električni bicikl. Dejansko rišeš takole stvari, ne, dva meseca na računalniku, pa se pa spraviš delati. Pa pa traješ ene dva meseca, da si res cajto zavljš pa narediš. Ček, ko? Kješ pa imel balanco? Balanca je pa tle za tabo, se pravi bojo pa. Tako boš balanca. Kaj si čisto trgaš? Evo tih. In to je prvi? To je una, ta prva varianta, ta prvi dejansko ukvir, ki sem jaz. Flight cycle 01. Evo, to je bil Tomaš. Tomaš, se vidimo na šihtu. Ajde, živi. Čau, čau. Narc. Mi pa gremo nazaj v studio. To je to, to je bilo the best. Zdaj pa Tomaš sledi še zadnja stvar danes, namreč jaz že prav nestrpno čakam, da vržeš te kocke, da zvemo, kakšen trik te čaka. Pa bomo za začetek vrgli kocke, potem pa se bo pridružil še Jure, da te ukrade, tako kot je ukradil Rebeko. Kocke so pri tebi, zdaj pa predlagam, da najprej vržeš lokacijo. To je rumena kocka. Rumena kocka in... Airtrack. Airtrack. Jo. Upam, da bo Gainer. A spet. A ja, ne, se to smo še... Gainer je še pa ni bilo na Airtracku. Ja, to je džabe. Skok na hrbet. Skok na hrbet na Airtracku. En aplauz za Tomaža. Mi še komi čakamo. Jure, se nam boš preključil. Tamle imamo Jureta. Nemo en aplauz še za Jureta. Evo me. Čau, čau. Oziroma, za Jureta imamo vedno drug aplauz pripravljen. Z nami je Jure. Jure, zdaj pa čestitke najprej za prvi video. Super si to naredil. Hvala, hvala. Cenam. Je prvič, se že mičken učim. Ti si mi vzor, si moj mentor. Oh. Tako da, ej, rad te imam. Jaz od tebe, ful dobro. Sem ti lepo zaključil špico. Ej, a moram hvala, hvala. Ne, vredo. Okay, okay. Evo, zdaj bo Tomaš ukradil Jureta in ga bo šel metat na hrbet na Airtrack, ne se zakecam. Naslednji skok je pa, se pravi, skok na hrbet na Airtrack, to me strašno zanima, jaz se spomnim predstavljam, kako bi to lahko zgledalo. Tako da, to se kar nekako odbijaš, a gaj? Ne vem, kako to zgleda. Se boš videl. O, to me zanima, ej. Se to z Juretom delam, ne? Ja. Mene bo metu na Airtrack. O, ja. Tomaš skače, Jure pa na hrbet pristaja, v redu. Ej, Tomaš, zaključek, preden te Jure ukrade, samo še povej, kratko sporočilo za Whoop Nation.
A to moramo v kamero? Ja, zdaj v kamero, tam lepo pogledaj. Kar na govor gledalci direkt. Go big or go home and practice more. Ja, takole. Hvala lepa, dajmo en aplavz še za Tomaža. Tomaž, hvala, da si bil gost danes z nami. Zdaj pa, Jure, ja, zdaj ga vam izvoli, akcija. Dela trening. Akcija, the best. Se pravi, jaz tebe odnesem ali kako? Ja, nekaj tazga. Ne, jaz bom tebe probal. No, probaj. Zdaj ne se zlomim. Se niso gret, kaj je? Čak, gledam probam, stari. Ne bo šlo tole. Maš to. Sam da mizo. Jaz bom pa mizo držal. Ne bo šlo to. A si se mrtvega naredil? Daj, krpeta. Krpeta. Zdaj bo Tomaž in Jure ta. Ok. No, tako, evo, Tomaž in Jure odhajata. Evo, Jure in Tomaž sta šla pokazati, kako se naredi skok na hrbet na airtracku, a jaz pa sem tukaj zato, da se lepo poslujem od vas. Ne vem, če ste videli, ampak na recepciji dobite posebne kupončke. Namreč, pripravili smo ene posebne nogavičke, ki so res dobre. Trenutno imajo daleč najboljši oprijem na trampolinih. To je pravi update za vse tiste, ki radi skačete. Reče se jim pa VIP nogavička in VIP zapestnica. Evo, takole barno sklejeno, a boš Jure malo pobližu. Za vsakim obiskom namreč skačete 2 evra ceneje, zbirate štempilke, na koncu pa za 5 evrov skačete 2 uri, 120 minut in dobite posebne nogavička in zapestnice, da jih lahko odlično sprobate. Tako da to je to za ta teden, razprodaja v trgovini še vedno poteka. VUP Nation, povejte naprej, da imamo studio, da se dogaja. Radi vas imamo, hvala za čudovito število gledov v prejšnjem videu. Stisnite like in subscribe. Uspešen početek šole, pa povejte naprej, da se naša družina še poveča. Studio imamo, mi se imamo cool, vedno boljše ga bomo postavljali. Malo pa pripravljamo za vas eno prav posebno presenečenje. Bodite z nami in pa lep vikend. Ajde.